Vidimo, da se vlada hvali z visoko gospodarsko rastjo in prikazuje neke številke, ki pa po našem mnenju niso realne. Namreč dokaz za to je tudi, da vlada še vedno ni obravnavala poročila UMAR-ja, kajti gospodarska rast se niža, gospodarstvo se ohlaja in s tem se bo morala spopasti naslednja vlada. Naslednjo vlado bo pričakalo vrsto problemov in lahko jih bomo reševali zgolj tako, da bomo imeli dovolj glasov za trdno večino v državnem zboru, da bo naslednja vlada imela za razliko od prejšnje naše vlade, ki je bila manjšinska vlada, pa je kljub temu pustila presežek v proračunu, da bo imela naslednja vlada dovolj glasov za resen spopad z vsemi problemi in zato bo ta vlada potrebovala vsaj 50 glasov za neko resno delo in zato se moramo vsi na levi sredini potruditi in se ne prepustiti razmišljanju, da je vse že dobljeno. Nikakor, treba se boriti do zadnjega in volivke in volivci bodo 24. aprila odločili na teh volitvah, ki so hkrati referendum, kako bomo živeli, ali bomo živeli tako, kot smo videli zadnji dve leti, česar si ne želimo, ali se bomo vrnili na pot normalnosti.